Silvestrska kronika na Radio City. Iz studija 1, vaš voditelj Bor Greiner. Dobar večer. In lepo pozdravljeni v kroniki leta na Radio City. Z vami sem, vaš voditelj kronike, Bor Greiner. Takoj se selimo na teren. Na terenu je reporter Milan. Milan, ali se slišimo? Ja, Bor, lep pozdrav v studio, lep pozdrav poslušalkam in poslušalcem. Iz terena nič kaj prijetno ni, torej na terenu je hladno, vreme je takšno kot je, ampak seveda zato, da bodo poslušalke in poslušalci dobili vse potrebne informacije oziroma celovito sliko leta 2014, se žrtvujem in sem na terenu in ena od zgodb, ki so zaznamovale to leto, ne le v našem koncu Slovenije, ampak širše, je bila tudi nova direktiva Evropske unije o prašičih. To bo tudi prva zgodba, ki jo bomo pokrili, ko seveda pridem na samo mesto, tako da toliko za enkrat iz terena, pa se ponovno slišimo čez nekaj minut. Lep pozdrav, Bor! Silvestrska kronika na Radio City. Poslušate kroniko leta na Radio City, zami sem vaš voditelj Bor Greiner. Na zvezi pa imamo tudi reporterja Milana. Milan, ali si že na kraju dogodka, kjer se bo odvijala prva zgodba? Ja, Bor, lepo zdrav, sem na terenu in sicer pred eno od večjih prašičerej v okolici Maribora, Farma Ornik, tu sva z višjim veterinarskim inšpektorjem, gospodom Zupanom, ki bo seveda preveril, ali se pri Orniku izvaja ta nova direktiva Evropske unije o prašičih. Gospod Zupan, lepo zdrav, na delu, torej na Silvestrovo. Ja, dober večer, čujte, počivamo, ne? Bolezen tudi ne počiva. Samo bi vseeno porozil, če lahko pohitimo, ker v 22 pa imam neko večerje doma, ja, pa ker... večer res ne bi bil. Oče, če bi samo... Ja. Oh, gospod Ornik, dober večer. Ja, kaj je? Silvestrovo, kaj je vidba? Čujte, preverjamo to, kak se držite te nove... Pa vem, poznam že zgodbo. Pa slučajno, ko preverjate, imate še zravn koledar od nekih kobalinajo, ali mečejo tudi puščice, pa bi radi 10 evrov. Tu se vsedi gor, ne dam več evra za koledare, ne dam. Je, nimamo koledarja, jaz se zradija... Pol pa me še nekaj poslušajte. Ker je Silvestrovo, pa se pripravljam te na večerjo. Vse en dan, da sem s familijo, garam ko pestvu. Meso se zelha, lih nalagam, ni še. Cvirke sem rastalo, koliko smislu, kašna te krvice nimam. Lahko vam dam malo sadjevca, pa pot pod noge, res. Ja, no, kaj me gledata? Ja, nismo iz dobenega razloga za to tukaj, ja, za vina šteli. Srečno, pa zdravo, če ni razloga. Kaj bom zdaj tu z vama? Preverjamo, če, kak se držite te nove EU direktive za prašiče. Kaj? Svinje lahko individualno ohlevljanja 4 tedne po pripustu ali maksimalno 1 teden pred prasitvijo. Se držite vi tega? A se vas zadržim. Držimo za vsega mi. Zdaj vam mi že pove, kaj to pomeni. Ja, po domače, da breja svinja mora biti skup z ostalimi. Ja sem tebi že Zupan zadnjič povedal. Zdaj ti zadnjič povem v 2014. Pa pridi januara ti mi isto povedal. Ne bom breje svije dal z drugimi, ker je huda, razumeš? Veš, kak meni huda. Ne bom dal, da bojo ostali vsi po domače zajebavali, zdaj si breja, pa to pikali, pa itak živča. Ne bom dal, ker stoli delamo isto, pusti me na miru. Vsak poštar, vsako zna dvakrat trobento pihnit, ma kolje na črno. Pa ponuja klobase, meso, pa ne vem kaj še vse, ti pa meni so tu prasitvijo, ne hodi mi več blizu. EU direktiva, Nic sem si jaz mislil. V EU nisem že 6 mesecev. Ja, ne kiba se. Tu, nisem pa v EU. Ne priznam, ne. Ne priznam. Srečno novo leto, Božič tudi, fajn je bilo, adijo, serbo, zdravo, nasvidenje. Čuj, Ornik, tak ti povedal, ne rad, ampak primorna sem jaz na Silvestrovo kaz mogla pisati. Ti dobro, dragi dame in gospodje, ko slišite toliko za enkrat, Bor iz terena, to je bila prva zgodba, se slišimo ponovno čez par minut, ko se premaknem. Hvala lepa. Silvestrska kronika na Radio City. Poslušajte kroniko leta na Radio City, z vami sem vaš voditelj Bor Greiner. Milan, beseda je tvoja.
Jabor, lepo pozdravljen na terenu, seveda reporter Milan na Silvestrovo v naši kroniki leta in moram reči, da imamo izjemno srečo, da smo ga ujeli, da je v Mariboru na Silvestrovo, da bo tu pričakal novo leto, torej arabski poslovnež, ki sicer živi v Kanadi, gospod Hilal Arnaut, vsem znan kot tisti, ki je svojim podjetjem kupil Maxovo luknjo, ta krater na Studencih, kjer pa se še zaenkrat kljub obljubam ni zgodilo nič, ob meni je tudi gospod Mihelič, predstavnik Arnautovega podjetja za Slovenijo. Gospod Mihelič, lepo zdrav, dobro večer, lepo, da ste si vzeli čas tu, da smo se dobili pred Maxovo luknjo. Ja, nič kaj lepega v toj temi zdaj tu ne vidim, tako da kaj imate, ga vprašate, pa da mi ja gremo dalje. Lahko pozdravim. Smo plačali 250 evrov za večerjo, vse skupaj, zdaj sigurno ne bomo tu zdaj stali, ne? Dobro, Mr. Hilal, good evening. Salam aleikum. Aha, še vedno, torej, ja. Ja, no. Ja, kaj? Ja, pozdravi ga nazaj. Kaj si pozabil? Ja, kak si že? Kontra. Aleikum al-salam. Sahjat. Kaj pa jaz da rečem? Gobec, drži, pa ne, da se zdaj valjda dve ure do te mrazu tu pozdravljala. Kaj bi zdaj rad? Vprašaj, kaj misliš? What about the plans? Nothing has come forth yet, Mr. Arnaut. The situation is... Dobro, no, kam na dugo pa široko, kdo se bo na Silvestra to poslušal, razumeš? Nam se je dost plačalo, to sem že stokrat povedal, 3 milijone bilo ceno, za 600 euro smo dobili. Tako da, če samo jamo pustimo, kar nemo pustili, razumeš, nemo pustili. Zdaj smo vzeli vzorce, vidimo na neki premiki, no co, malo je tako, Arabci pravimo, maš maha, malo je lepljivo, tako da lahko še marsikaj z tute lukne nastane. Zaenkrat bomo počakali, ne. Ampak ni pa še nobenega govora o tem, da bi se začelo graditi, lopata še ni bila zasajena temeljni. Kaj sem jaz davnar? Kdo je davnar? Ja, tu, gospod zdrav. Ja, te pa ga vprašaj, kaj mene zijaš, jaz ti samo prevedem, kaj je rekel. Mr. Arnaut, when are you going to start to build the university? Look, the plans... Oj, no, pa kdo, kaj statična, pa koga to zanima, to te zgodbe, dolge. Mi Arabci na kratko povemo. Ja, pardon, samo glih, niste neki Arabec, vi ne? No, zdaj vi pa črnc niste, ne? Ja, nisem, ne? Ja, sva ne, zato pa vem, zakaj govorite. Samo jaz nisem rekel, mi črnci. Ne, samo razmišljate, tako oni, vidim jaz to. Bo, bo, 600 euro ste dobili, mislim, ne vem, zakaj zdaj drezat, kaj drezat? Ne, nekaj bo, ali bo nakovalni, ali univerza, ali kaj nekaj bo, zdaj bomo začeli vlivati in to bo. Ja, kdaj pa? Jaz za odnar, kaj siliš mene? Dobro, šoveka, Mr. Arnaut, when? Well, the plans are... Dobro, no pa kam morite na Silvestrovo, že tak je narod celi, razumeš pa, kaj si noral, kaj si... Dobro, hvala lepa. Si zvedel vsaj, kam je... Hvala lepa, gospod Mihelič, ja. You talk to me. Bor, hvala lepa... Hvala. Go to the dinner, njemu pravim, ne tebe. A ja, pardon, ja. Bor, toliko za enkrat, se slišimo ponovno čez par minut z novo zgodbo v kroniki leta. Silvestrska kronika na Radio City. Poslušajte kroniko leta na Radio City, z vami sem vaš voditelj Bor Greiner, predajam besedo reporterju Milanu. Milan? Ja, Bor, lepo zdrav, torej ena od zgodb, ki je zaznamovala leto 2014, je bil tudi pobeg dveh risov iz ljubljanskega živalskega vrta. Vemo, da so jo strokovnjaki pod narekovaji seveda dolgo, dolgo lovili in na koncu iz vsega skupaj seveda ni bilo nič, eden je poginil v naravi, drugi nekaj dni potem, ko so ga ujeli, skratka, tragična zgodba, no meni sta dva na nek način strokovnjaka, zato ne bo, ne smemo imenovati, bom rekel, krivolovca iz Maribora, ki bosta pač povedala več... Da, je to bo pravi. Lovca sma. Pač nijama ustreznih dovolen, ne? Je torej krivo lovca? Ne, mi ja sma jagra. Čakamo na papire. Ne, mislim, tako se reče v pripravljenosti. To ni krivo lovec, mislim. To je. Glas si spremenil? Sem, ja. Eno, dajte povedati, no, to je bila kar ena, bom rekli, žalostna zgodba, to z risi, ne? Ja, ni bila žalost, to je realnost našega lovskega sistema, rekel, ne? Dve mački divi pobegneta, pa ni nič. Hvala Bogu, da ni tiger pobegnil, mislim, ker ne vem. Ker bi imel žrtve zložene, pa bi jih kazal, skrempli. No, ker za najodvak od poznavalca so ti dogodki bili normalni. Risa sta pobegnila, vsi vemo zakaj. Objektivni razlogi bom rekel, potamanila gamca, ki jo je 6 let zajebavo pri ograji. Morš vedeti nekaj živali, zdaj nimajo medijatora, da bi rekel, dobre ris, daj gamcu tačko. Pač ni, rešuje to na svoj način in je sta pač to rešila. Gamc gor ali dol, pol sta šla, pol je bila živa havarija. In bolj se oni nastavili vabo za risa. Vabe za risa ni, ris ni krap.
da bi ga ti lovil, ali pa podust, ali pa smuč, ali pa ne vem kaj, ali pa miš, ne, na zadnje, da bi nastavil sir. Ris je divja žival. Kaj risa ste že vi kakega vlovili, potem takem, da tako govorite? Risa, ne vem, mislim, da ne vem, 10. Ja, zadnje, kaj je bilo 12-ka. 12. Ja, 12, ker on je bil beli volk zadnjo. A, te pa 11 plus beli volk, ne? Tak, ja, tak, ja. Ja, samo malo, po podatkih statističnega urada Slovenije je samo en beli volk. Ja, javi tam na urad, ni ga več. Hinavski bil, lej. Mi se bolj, ko smo se omikali, nismo mogla, pa več, ko te dvigne. Mislim, beli volk gore, lol, mislim, ja zdaj ne vem, da tudi treba malo na svoj rit gledati. Hočem ti reči, ne me zdaj zmenjevati teme, oni so nastavili vabo, pa se je gorski kozorok ujel v to vabo za risa. Zdaj zdi zamisli, oni so nastavili vabo za risa, vlovil se gorski kozorok, namo pa papirjo, ne, dajo. Pa tu je, razumeš, samo to lahko rečem. Glas si spremenil? Sem. Dobro, ker tebi jaz povedal, glih zarad, to je en od glavnih razlogov, zakaj pa delam, a samo tam še kot fejs toplo. Ja, kje je to? Ja, zdaj recimo čez mesec pa pol potujemo v Afriko, ker gremo na King Konga. A na King Konga? Ja, en je, ne. V bistvu je tak, če pogledamo, je afriški King Kong je ko naš beli volk, ne. Sad ga ima, sad ga nema, ne. Nemo vse povej, to je to. Dobro, hvala lepa, srečno novo leto, veliko uspehov. Torej, Bor, kot si slišal, to je bila še ena zgodba z našo kroniko leta. Nadaljujemo čez par minut.